Evo me opet. Danes bom govoril o eni temi, ki me iritira že kak mesec ali pa še več, ne? Dotikala se bo teorije zarote, ampak ne tiste teorije zarote, ki se od vsega začetka že pojavlja v povezavi s koronavirusom, če je bilo to umetno ustvarjeno z namenom, da bi se populacija starejših ljudi znižala, ali pa da so to, ne vem, Američani Kitajcem podturili. Ne bom o tem govoril, govoril bom pa o enem derivatu teorije zarote. Namreč, znotraj aktualne stroke zdravstvene, medicinske, virologije, epidemiologije se pojavlja med strokovnjaki neka manjša opozicija strokovnjakov, poudarjam strokovnjakov, ne nekih bleferjev, ki podlegajo Dunning-Krugerjevemu efektu, kar pomeni, da premalo vedo in potem se delajo pametnega v povezavi s koronavirusom. Medicinska stroka se je večinsko opredelila tako, kot se je opredelila. Zdaj, ali smo v ukrepih malo, kaj je, prevzeli preveč rigorozno Kitajce ali ne, smrtnost je v tem trenutku taka, da se zdi, da nismo nič pretiravali, torej ideologi lotevanja se te krize, da čisto korektno, restriktivno poskušajo zajeziti širjenje koronavirusa. Ampak strokovnjaki, nekateri, pa vendarle opozarjajo v smislu, da je to ena navadna gripa, ne? Da ne vem, ne bi bilo nič narobe, če teh ukrepov ne bi bilo, da se toliko in toliko ljudi sploh ne bi okužilo, oziroma bi bili okuženi, pa sploh ne bi imeli simptomov obolelosti, da bi pač nek procent starejših ljudi umrl, ampak kriza, ki bo sledila, je resnično velika. Ne? To me skrbi, kaj bo. Ampak zdaj se ukvarjam s tistimi strokovnjaki, ki niso bleferi, ki so doktori, ki so virologi, zdravniki in ki opozarjajo na neko drugo doktrino, drugače gledajo na to. Zdaj, zakaj to drugače gledanje sploh obstaja? Zakaj se pri nekaterih vzpostavlja? To je moj problem, ne? S tem se jaz ukvarjam, ker se ukvarjam z nezavednim. Oni imajo občutek, ne? In ta fundamentalni občutek je ključen, se pravi, esencialni moment je občutek, da se uradna stroka moti. Oni so pa disidenti, odpadniki te uradne stroke in razmišljajo drugače. Zdaj, ne gre za to, da so oni bolj pametni ali pa bolj glupi in razmišljajo drugače, ampak gre za to, da imajo psihično podstat takšno, da jih vleče v drugačno videnje te doktrine, kako se lotevati s koronavirusom oziroma kaj koronavirus sploh je. Psihični občutek pa temelji na enih infantilnih dogodkih, na katere je opozoril Freud v dveh spisih 1907 o seksualnem razsvetljevanju otrok in 1908 je pa drugi spis o infantilnih seksualnih teorijah. Tukaj je Freud zastavil teorijo zarote, se pravi o bizarnih, grotesknih verjetjih, ki so se že v njegovem času, pa še prej v srednjem veku, pojavljali ob nekih krizah ali pa enih nedefiniranih situacijah. Znamenita teorija zarote se zdaj plete, ne vem, tudi v povezavi s tehnologijo 5G. Na to sem opozarjal nekajkrat, elaboriral to teorijo skozi Freuda. Zdaj bom pa rekel, da ta uradna stroka, ki po mojem se ne moti, ima opozicijo v majhnem delu malo narcistično konotiranih disidentov, ki pa trdijo, da je treba zadevo drugače speljati. Ne? Zakaj to delajo? Zato, ker so kot otroci oporekali avtoriteti, to so bili pa starši, oče, mati, in te avtoritete so jih v gor spravljanju, da ne rečem vzgajanju, zavajale v kontekstu nekih problemov oziroma nekih nejasnosti, ki so otroka zelo zanimale. Otroka se je nekoč zavajalo. Freud je izpostavljal prihajanje na svet otrok in trdil, da se ta bizarna verjetja napajajo, ker starši zavajajo otroke, češ da otroke, nekoč je bilo tako, ne, tako so jih zavajali, da otroke nosi na svet štorklja. In tudi otroci so vedeli, bili bolj pametni od teh zavajajočih avtoritet staršev, odraslih, da temu ni tako.
In potem se je izkazalo, da imajo otroci prav. Oni so spoznali, da ni štorka tista, ki nosi otroke, pač pa, da se otroci naredijo po neki seksualni poti in so v materinem trebuhu. Otroci so od vsega začetka to vedeli in so se zoprstavljali interpretacije teh prvih avtoritet. In na tem fundamentu imajo mnogi zgrajeno potem tendenco izoblikovanja nekih teorij zarote in ti disidentski strokovnjaki imajo v sebi nekaj podobnega. Kot otroci so nekaj doživeli, neko lažno interpretacijo strani neke avtoritete, potem pa so sami v svoji glavi zgradili opozicijo, za katero se je izkazalo, da drži. Ampak ni zdaj nujno, da so tu samo ta zavajanja okrog prihajanja na svet otrok, strani štorkle, ne? Ampak gre tukaj recimo za zavajanje v kontekstu Dedka Mraza, Božička, Miklavža, Špicparkla. Ne, ki so starši, smo svoj čas zavajali te otroke. Otroci so pa potihem vedeli, da ta dedek pa nas pač ne more kar tam skoz dimnik prit pa prinesti darila ali pa skozi zaprto okno, pa da ga ptički s tito težko kočijo prinesejo po zraku. Ne. Pa niso nas otroci bili toliko butasti. Jaz se spomnim, sem tudi svojega starejšega sina tako zavajal in ima nagnjenja k verjeti v teorije zarote. Ne? Ampak ti strokovnjaki imajo tudi psihološki fundament, da se zoprstavljajo uradni svoji stroki. Ta fundament je ključen, da razvijajo neke občutke, da je nekaj narobe in potem zracionalizirajo, sebi prikrojijo inteligibilno teorijo o koronavirusu in jo plasirajo v medijski eter in te butaste očice tem doktorjem, ne, ki so avtoritete, subjekti, za katere se predpostavlja, da ve, da vedo, jim verjamejo. In nastane kaos. Ne, te ovce tok nasedajo kot tanker v plitvini. Ne. Tako da jaz sem pač danes nameraval izpostaviti te psihične občutke, ki zavajajoče vplivajo na te sicer avtoritete, ampak teorije, ki jih razvijajo, niso iz pameti ven vzete, pamet se naknadno nalima, ampak nalima se na občutke, na fundamentalne občutke, ki imajo nezavedno podstat. V tistih temeljnih občutkih, ki so jih otroci zgradili, ne, v kontekstu starši, avtoritete, odrasli, nas zavajajo. Ne? In potem se izkaže, da imajo ti otroci svoje pameti zaupajo in imajo prav. In ta fundament občutko se zdaj prikrade, breku, v kontekstu interpretacije razumevanja korona krize in tudi neke strategije lotevanja krize se tudi pojavi in se naplete na ta zavajajoč kontekst. Toliko sem vam namenil danes povedati, upam, da tole malo izobražuje, vzemte ali pa ne, take it or leave it. Voilà.